15. maj je mednarodni dan celiakije, ki ga letos obeležujemo s stojnico v splošni bolnici Novo mesto. V Novo mesto smo aktivni z društvom Celjac, življenje brez glutena, ki združuje bolnike s celiakijo. Štejemo približno 120 članov in smo v pomoč bolnikom v času po diagnozi celiakije, ki imajo edino zdravilo, v bistvu doživljenjsko brezglutensko dieto, ki pomeni izločitev glutena iz svoje prehrane. Gluten vsebujejo žita, kot so pšenica, oves, rž, ječmen. Bolniki s celiakijo pa uporabljajo predvsem žita, ki ne vsebujejo glutena, to so pa koruza, ajda, riž in seveda izdelki iz teh žitaric. Pomembno je pri tem, da izvedemo testiranja vseh izdelkov. Bolnik, ko je diagnosticiran celiakijo, si postavi vprašanje, kakšno je zdravljenje celiakije. Do sedaj je znan samo ena oblika zdravljenja, in sicer to je stroga brezglutenska dieta, ki je trajna za vse življenje. Prepovedani so v bistvu pri tem pšenica, tudi pira, oves, ječmen in rž ter vsi izdelki iz teh žitaric. Moka, zdrob, kruh, pecivo, drobtine, testenine, zakuhaje in omake in še marsikaj drugega. Zdaj, posebna previdnost je potrebna pri industrijsko pripravljenih živilih, ki lahko vsebujejo skriti gluten v obliki škroba ali drugih dodatkov. Sladkarije, omake, deserti, čokolade, mlečni izdelki in tako naprej. Vsa druga živila so dovoljena, kot so recimo predvsem riž, krompir, koruza, ajda, proso, zelenjava, sadje, mleko, jajca, meso in ribe. V društvu Celje življenje brez glutena pa poskrbimo za naše člane tako, da informiramo o novostih, o izdelkih, ki so na trgu preverjeni. Potem novim članom nudimo pomoč pri uvajanju v dieto, samo prehrana in premagovanju začetnih težav. Organiziramo kuharske tečaje, strokovna predavanja in družabna srečanja, na katerih pomagamo izmenjevati bistvu izkušnje med bolniki ter spodbujati bistvu k čim boljšem izvajanju bistvu brezglutenske diete.